Hvala Jezus Marija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Tokrajšnjo oddajo začnemo pa Marijini svetišči, oziroma baziliki Svetogoro nad Novo Gorico. In lepo pozdravljam tukajšnjega Gvardana Pepija. Mir in dobro. Mir in dobro, tudi vam in gledalcem. Oddaja Gvardan Pepi, kako vas je Bog poklical v duhovni poklic? Ja, v otroških letih sem že čutil eno tako bližino Boga in pa veselje v srednji šoli, ki sem obiskoval v Mariboru, na ekonomski srednji šoli, pa sem dokončno pri eni sveti maši skozi Božjo besedo. Če kdo mene nima rajši kot svojih najbližjih, ni mene vreden, nekako Gospod nagovoril. V tistem času sem se srečeval tudi z življenjem svetega Frančiška, njegova življenjska zgodba me je nagovorila, potem življenje naših patrov frančiškanov tam in tako sem počasi ob koncu srednje šole postajal zrel za odločitev, da stopi k frančiškanom in postal frančiškan potem. Morda bi vas vprašal, zakaj prav govoriti frančiškanom? Kaj vas je to potegnil, da se od frančiškanom to blizu ljudem? Mene je najprej potegnil lik svetega Frančiška, ki sem ga bral, potem pa tudi ta bližina frančiškanov ljudem, to je res. Pa pri nas je pač frančiškanska župnija v Sveti Trojici v Slovenskih Goricah in nekako samoumevno je, vsaj pri meni, tudi mislim, da drugih, da postaneš frančiškan. To je bilo odločilno. Lepo. Ker ste menili župnijo, oziroma resno župnijo Sveta Trojica v Slovenskih Goricah, kakšni so vaši spomini na to župnijo v tem lepem predelu severovzhodne Slovenije? Moji spomini so res samo lepi, lahko rečem. Živeli smo seveda lepo kmečko življenje, družina, oče in mama in štiri otroci.
kjer smo živeli s zemljo, v lepi povezanosti z ljudmi, v enem takem miru in pa predvsem versko življenje, tako v družini, kakor v župniji. In to je naredilo en tak lep pečat na moje otroštvo. Tudi samo bivanje v šoli in druženje je bilo nekaj čudovitega. Veliko iger, potem delo na zemlji, potem pasli smo krave in take stvari, igrali nogomet in vse to pušča res lepe spomine na otroštvo. Jaz bi še morda naše gledalce povabil na katoliške portale, kjer smo tudi župnijo Sveta Trojica v slovenskih okolicah obiskali in bodo ta samostan tudi lahko videli, morda tudi poromali in bodo malo kaj doživeli. Pravno željo naših gledalcev daje pot, ki ste vi danes moj gost. Kakšni so pa spomini na srečanje dveh kultur, misli na misijone v Beninu, v Afriki? Ja, to je bilo leta 1995. Potem sem bil v Sloveniji že 4 leta kaplan in spomini na to srečanje so najprej dokaj težki, ker sem se naenkrat zavel različnosti kultur in je zelo težko začeti v neki drugi kulturi bivati. Ko sem pa ta začetni šok preživel, potem pa sem vedno globlje spoznaval kulturo, vedno globlje spoznaval ljudi in je različnost kultur pravzaprav bila bolj obogatitev kot breme. In potem, čez kakšne 6 mesecev, je prvi šok nekako se polegel. Gotovo pa čez leto ali dve sem vedno globlje spoznaval, zakaj tako razmišljajo, zakaj tako delajo, zakaj je ples tako pomemben, zakaj je jezik pomemben, zakaj vse druge običaje, ki jih imajo, so v njihovi kulturi pomembni. In globlje, kot sem jih spoznaval, lepše je bilo in tisti šok je pravzaprav postal eno novo rojstvo v novi kulturi. Drži, da ste še v srcu vedno misionar in da še vedno pogrešate Afriko. Ja, ko sem bil na Tetanguju, to je sever Benina, je bil tam domačin prav iz našega plemena Otamario, Škopa Cangue, ki je tako rekel, kdo pride k nam v Atakoro, tako se imenovala pokrajina, gorska veriga Atakora, je rekel, ta običajno nikoli ne more Afrike pozabiti, se ga nikaj dotakne, nikaj vstopil v njega. In v resnici je tako. Seveda, nisem nek velik nostalgik, da bi živel v preteklosti, ampak ob nekaterih priložnostih se človeku še to veliko bolj prebudijo ti lepi spomini, zlasti na misijonske nedelje ali pa vse v drugih stikih. V tem smislu je moje srce tam, drugače pa pač tako kot je Božja beseda vedno znova živa in učinkovita, nas nagovarja v sedanjosti in pa v razmerah in nalogah in odgovornosti, ki jih imamo, tako da živim v sedanjosti. Če primerjate vernike v Afriki in tukajšnje, v čem se pravzaprav razlikuje, prej ste omenili ples, pa morda kakšno besedo našim gledalcem. Najprej, tudi tam so katoliški kristijani, tako kot pri nas, kar se tiče zunanjega poteka obredov, načina verovanja, nauka, potem klica kot dobroti, ljubezni, kot puščanju, potem se pravzaprav ne razlikujemo eni in drugi verniki. Po drugi strani se pa razlikujemo po kulturi, ki nas je oblikovala in se to kaže recimo najprej v vsakdanjem načinu življenja. Recimo tam, en primer, je zelo nenavadno, da bi mož in žena skupaj šla k maši ali pa da bi mož in žena skupaj pri mizi jedla. Vsak je s svojimi otroki. Mož oziroma oče z sinovi, žena, mama s svojimi hčerkami. In to sem videl, da več ali manj tudi ostane. To je že recimo ena taka različnost. Druga različnost je v liturgiji, načinu slavljenja Boga. Ples je bistveni del, veliko je petja, ploskanja, potem tudi raznih gibov in tega, kar v Sloveniji ni toliko nujno običajno ali pa navadno, ne? Je bolj tako nenavadno. To je recimo taka razlika. Potem pa seveda so razlike tudi v tem, kako v družbenem socialnem življenju se krščanstvo živi. Mi smo v tistem trenutku, jaz sem odšel iz Afrike leta 2009, imeli velik boj in potrebo, da kristijane občutljive naredimo za angažiranost krščanske vere v družbenem javnem življenju, tu je malo šepalo in je to bil recimo tak res velika potreba. Medtem ko se mi zdi, da v evropskem prostoru, v zahodnoevropskem gotovo tudi nekoliko v Sloveniji, kristijan ve, da bistvo ni del krščanske vere, je tudi življenje v družbi in pa zauzemanje recimo za pravičnost, mir, ohranjanje stvarstva in druge take pomembne stvari za družbeno sobivanje in življenje.
Kako pa vidite našo domovino Slovenijo? Ja, domovina je samo ena, tako... Najprej mene domovina spomni na dom, kjer sem bil rojen, kjer sem živel otroštvo, tako da imam zelo konkretno podobo o domovini. Potem pa me domovina seveda veže na, na lepoto naše slovenske pokrajine, naše slovenske kulture, v pesmi, v pisateljih, v glasbi. Je pa tudi pač tako kot vsake domovini tudi kakšen grenkoba. Ne? Malo grenkoba je recimo, da, da se naša domovina malo izgublja, da ni toliko krščanstvo prisotno in močno, da se ne živi po zapovedi Božji, da se ne spoštujemo dovolj drugega. To je pač ena grenkoba, ki je pač treba imati v veri upanju in pa tudi v zaupanju, da bodo dobri ljudje na pravem mestu pomagali in da bomo vsi skupaj to domovino zgradili še lepše. Večkrat vadite tudi duhovne vaje, ali so duhovne vaje ljudem potrebne, se vam takšnih duhovnih vaj ljudje odprav oziroma se poglobijo, da začutijo Božjo bližino? Načeloma, seveda zelo odvisno duhovnih vaj, ne od otrok je, do mladih, recimo zakoncev, potem pa odraslih, ampak načeloma se na duhovnih vajah čisto vsak odpre, odpirajo se pa najprej recimo v tistem delu življenja, kjer je človek ali boleč, trpeč, ali ranjen, ali slaboten. Tako da je to pravzaprav najgloblje odpiranje, ne? Ker tam smo najbolj resnični in tudi najbolj odprti. Tako da res odpiranje je vedno. Kar se pa tiče duhovnih vaj, današnji človek, kako vsak človek jih izredno potrebuje in pri nas v slovenskem prostoru, je včasih problem, da premalo se ljudje zavedajo pomena, koristnosti in dobrobiti duhovnih vaj. Ker človek pravzaprav lahko funkcionira samo, lahko normalno živi, normalno deluje, če ima vedno znova živ odnos z Bogom in potem preko tega odnosa tudi urejene druge, ostale človeške odnose, potem se utrjuje njegova samopodoba, potem se utrjuje njegov življenjski polet, ustvarjalnost, vse to se utrjuje, ko je nekje Bog, človek sam v sebi, z Bogom, umirjen, urejen in utrjen. In prav duhovne vaje imajo ta namen urejanje in očiščevanje in krepitev teh temeljnih življenjskih odnosov. Tako da duhovne vaje so res eni izmed največjih potreb človeka, zlasti v tem času, ki žal je pod nekim stresom, je pod nekim hitenjem in pa pod zanemarjenjem duhovne dimenzije človekovega bivanja. Resno bi bilo potrebno dodati, da je tu potrebna tudi osebna molitev, molitev v župniji, tudi v občestvu in da človek tudi moli, mora, da obiskuje sveto mašo, če je družina zbrana v molitvi, verjetno gredo stvari v pravo smer, kjer tam, kjer moli, družina moli, tam tudi ostane skupaj. Molitev je res bistvena, bistvena tako za družino kot skupnost, kakor za posameznika v družini. Ne? In recimo, če pogledam samo na svoje otroštvo in mladost, nikoli molitev niti en dan ni bila odsotna. Ne? In zato nekaj tudi razumeš, da je človek nekaj bolj trden, bolj umirjen v sebi in če molitve ni nekaj bistvenega manjka. Ne? Tako da to je res bistvo vsega. Sveta Tereza, deteta Jezusa, vemo je rekla, molitev je dihanje duše. Ne? Se pravi, omogoča življenje, pretok življenja od človeka v Bogu, od Boga v človeku in na ta način se življenje krepi. Sedaj bi vas poprosil, če nam predstavite prednakratko ta vaš mešikanski samostan na Sveti Gori in verjetno tudi imate v upravi tudi župnijo Sokan. Ne, župnije mi nimamo v upravi, mi smo tu pač romarsko svetišče in samostani v službi tega, sprejemanje romarjev. Sokan je samostojna župnija, ki ima samostojnega župnika. Res pa je, da naš rektor hodi dol vsak prvi petek pomagati spodovati ali pa tudi sicer kaj pomaga v župnije, tako je že star dogovor. Frančiškani na tem mestu živimo že več kot 450 let. Na začetku so bežali frančiškani iz Bosne pred Turki in takrat so prišli sem. Potem več čas nismo bili tukaj, Jožef II, avstrijski cesar, je pač svetišče dal zapret, porušil celo in pregnal frančiškane takrat. Potem nismo prišli nazaj, leta 1901 nas je pa zopet sem prepelil kardinal Jakob Misija in od takrat naprej smo vedno tukaj. Vmes je bila prva svetovna vojna, ko je bil samostan in cerkev in ostali prostori ali infrastruktura je bila porušena, ne, to je bilo zelo težko obdobje. Po prvi svetovni vojni pa je torej goriški nadškof Frančišek sebe in ponovno skupaj z verniki dal pozidati baziliko skupaj s samostanom in so se frančiškani vrnili, najprej ne slovenska, ampak italijanska, ki je pač bila takšna rapalska pogodba in vpliv Vatikan je bil zelo močan.
tako da so bili tu italijanski frančiškani, ki pa hvala Bogu, nekateri so imeli izredno ljubezen in čut, vendar je do slovenskega naroda jezika in so se potrudili nekaj tudi naučiti, ne, to je dobro. No, potem smo zopet prišli sem slovenski frančiškani. Naš samostan pač ima sedaj temeljno poslanstvo, kot sem že omenil, sprejemanje romarjev, organizacija romarskega življenja, oskrba duhovnega centra Dom Tau, naša je tudi restauracija, potem pa pod našim okriljem oziroma pogodbi z nami deluje družinski center, ki ga vodijo se frančiškove sestre tukaj dole. To je nekje zdaj trenutno naš samostan in naša delo pod odgovornost. Tudi ti zvonjenje zvonov povezuje Slovence in Italijane. Morda bi nas povedali oziroma predstavili vaše delo Guardiana oziroma delo Definitorja na kratko. Ja. Najprej Definitor zdaj nisem več, ker smo imeli pred enim mesecem kapitel, tako da lahko jaz izkušnji tve, kako je prej bilo. Druga želja Guardiana, sama beseda pomeni tisti, ki je varuh bratov in bratstva. Torej prva temeljna stvar je to, biti z brati, na nek način biti ljubeči oče z njimi in med njimi. Druga je potem notranja organizacija življenja v samostanu. Potem tretjo je pa seveda organizacija in pa povezovanje celotnega življenja, tako z romarji. Potem je tu veliko ekonomskih zadev, urejanje pač preprostih ekonomskih stvari, kot je cesta, kot so ureditev prostorov tukaj, kot so sečna gozdov, pa tega, ker ima samostan kar nekaj gozdov tukaj. To nekje je takšno temeljno poslanstvo in pa potem seveda vodenje raznih slovesnosti, cerkvenih, liturgičnih in tudi laičnih ob različnih praznikih in drugem. Ne? Potem sem Guardian pa še predstavlja samostan na sven in pa za vse stike, ki jih nekdo drug želi samostanom, se pač z mano pogovarja. Definitor torej zdaj nisem več, Definitor je pač eden izmed petih svetovalcev, glavnemu in odgovornemu za celotno provinco, to je partij provincijalo. In tukaj smo pač frančiškani, imamo tu eno tako bratsko svobodo, se pač sproščeno, odprto pogovarjamo, iščemo rešitve problemov, ki nastajajo in postavljamo neko vizijo glede na družbene razmere, v katerih živimo in pa razmere, ki so v provinciji. To je nekako vodenje torej province skupaj s provincijalom in njegovim vikarjem. To je nekaj taka glavna. Preko Marije pridemo k Jezusu. Smo ja. Slovenci še vedno Marijin narod. A gotovo, da smo. Nikoli se ne moremo nobene maše skoraj zamisliti brez Marijine pesmi. Potem vidim, da ljudje seveda Svetogore je res nekaj posebnega po ljubezni, ki jo imajo ljudje do nje. Ljudje zelo radi imajo Marijina svetišča. Molitev rožnega venca je zelo prisotna še. Pač ne pri vseh ljudih, ampak v nekaterih skupinah, v našem svetišču vsak dan recimo. Ne? Tako da v tem smislu smo še Marijin narod. Smo pa seveda šli skozi določene preobrazbe v načinu, kako svojo vero ali pa marijansko pobožnost živimo glede na preteklo izkušnjo, ko se mogoče skozi javne prireditve, velike slovesnosti, lahko še veliko bolj čutilo to razsežnost, da je slovenski narod Marijin narod. Prej sem omenil tudi brata in sestre v Kristusu v Italiji. Zelo blizu Italije, tudi Italijani radi po romanju na Sveto Goro. Kako se povezujejo z verniki in duhovniki v Italiji, pa tudi s Slovenci v Italiji, oziroma tudi našimi slovenskimi zamejci? Seveda, današnji čas v sklopu Evropske unije je izredno ugoden za to srečevanje in več nekih tako velikih obremenitev, ki so bile iz preteklosti, zelo težko obremenitev za nas slovenski narod, ne? Ker so res Slovenci veliko trpeli. Zaradi slovenske kulture in jezika je bili zaničevani, omalovaževani. Druga vojna je tudi dala zelo težek pečat. Danes, hvala Bogu, je drugače, tako da vsi italijanski verniki in kar nekaj jih prihaja, tako organizirano ali neorganizirano, jih tukaj normalno sprejemamo, lepo sobivamo. Tako da tu je tudi sovražni koncerti in druge prireditve, ki nas povezujejo. Kar se pa tiče naših Slovencev, on stran meje, čeprav zdaj meje skoraj ni,
Z njimi smo povezani tudi mi pač tako, da večkrat hodimo kam pomagati, potem pa, da oni nam pomagajo tudi kot prijatelji, prostovoljci Svete Gore na različnih razstavah ali preditvah, ki jih imamo tukaj. Ne. Tako da na ta način so še posebej vključeni. So pa tudi tradicionalna romanja, že iz davnih časov, ko Slovenci z ona strani pa sem podobno. Ja. Potem še ena velika stvar, mogoče je tukaj vredna omembe, to je, da vsako zadnjo nedeljo v mesecu maju imamo slovesno manšo, ko oba škofa prideta tako z Goriške, kot iz Koprske škofije in potem skupaj mašujejo in tudi romari iz obeh strani pridejo in na nekaj, če hočemo še bolj podariti to sobivanje in pa slovo in mir, ki ga hočemo po katastrofi prve in druge vojne sedaj ohraniti in otrjevati. To je zelo lepo. Kateri sveti pa je vam kot Frančiškan najbližji? Torej, meni osebno je seveda sveti Frančišek prvi, a ne? Zelo mi je všeč tudi sveti Bonaventura iz naše frančiškanske tradicije, potem celkom drugih naših frančiškanskih svetnikov, poleg njih pa še recimo sveta Terezija deteta Jezusa, potem nekatere mistkinje novejšega ali pa starejšega datuma. V vsakem izmed njih se pravzaprav najde nekaj bogatstva, iz katerega se da živeti in aktualizirati isto, kar smo danes. Podaja pot poti teče po petih državah in morda bi dodal, Slovenci veliko krat pozabimo na naše pripočnite pri Bogu, to se pravi slovenske blaženje, oziroma tudi tisti, ki bodo nekdaj tudi pa so že stopili plot svetosti in tu se premalo obračamo, kaj menite mi? Ja, verjetno res. Čeprav, recimo v tem koncu zdaj ste bih spomnil na blaženega Nenada v Kopru, ki je bil frančiškana, ne? Se hvala Bogu, tam z eno ekipo zelo dobro to poživlja, pospešuje. Potem Dolenjska zdaj ob blaženem Lojzetu Grozetu imamo občutek, da je prav lepo zaživela s tem, ne? Tudi prek Murje gor, recimo, Božem služavniku Halasu, ne? Pa zdaj no, novemu, kaj je že, no? Župniku, najbivšemu v Odrancih. Tako da, na nek način je. Res pa je, no, Maribor ima Slomška, ne? Ko grem domov v rojstno župnijo, je vedno ena prošnja tudi za Slomškovo kanonizacijo. Potem Slomškove misli, njegove nauke, njegove zgodbe. To je vendarle precej prisotno, tako pri vzgoji današnje mladine, tudi ko imamo kakšen pogled vaja za ministranta ali kaj drugega, skoraj vedno je vse kakšno misel od Slomška, ne? V tem smislu so svetniki prisotni. Res pa je, da v primerjavi za Italijani, recimo, Slovenci nismo nekako tako navajeni, da bi se z lahkoto, pa tako malo čustveno celo, pa z dotiki, na hitro obračali k našim svetnikom. Tako občutek pač imam, ne? V tem smislu mogoče smo res malo manja v tem živi. Kako pa vidite mlade oziroma družine kot duhovnik, s njimi se tudi veliko srečujete in bolj pobliže spoznavate? Ljudje smo pestri, tudi pestri so tudi družina, ne? Nekatere, ki so šle skozi razne preizkušnje in ki so poglobile svojo vero, živeno tako lepo poglobljeno vero in tudi lepe poglobljene odnose, molitveno življenje in to je tisto upanje, zato je tudi recimo običajno več otroka, ne? Če pač je možno. V tem smislu vidim družine kot seveda nosilke življenja in nosilke prihodnosti in upanje za prihodnost. Ne? Mnoga družine pa so žal, kako vemo, tudi ranjene, a ne? Ali razpolovljene, ker nimajo očeta in matre, ali pač cel kupe ta paleta je zelo široka. Dejstvo je, da če je družina zdrava, če sta oče in mati kot nosilca družina zdrava, njenuno zdravo, njenuno molitveno in duhovno življenje zdravo, da potem je tudi vse neko zagotovilo zdravih otrok. In takih družin je kar nekaj, hvala Bogu, po naših župnijah. Tako da to je upanje. Koliko let izhaja iz Svetogorska kraljica? Ja, to pa zdaj težko povem točno. Meni številke, veste, nekako ide spojila. Ampak je že pred drugo svetovno vojno bilo tam nekje v 30-ih letih in to zelo močno in zelo lepi opisi. In se morate misliti, da so se celo italijanski frančiškani trudili in izdajali Svetogorsko kraljico v slovenščini. To jim mora biti res posebno priznanje. Se pravi, da so začutili, kako pomembna je to tiskana beseda za povezovanje Slovencev, Romarjev, prijateljev Svete Gore in so se potrudili in to naredili. Res to so priznanje. Ne? Tukaj so tudi tri svetišča. Stara Gora, Castelmonte, potem je Marino Celje in Sveta Gora.
kdaj so pa, ko gre romani iz Castelmont do vas, kdaj to romani ponovani, v tem času? Pravzaprav v tem času, kar sem jaz tukaj, to je 3 leta, ni nekih rednih organiziranih oblik povezovanja romarjevane. Bolj je tako prepuščene iniciative enih ali drugih. Daj pa imate v baziliki svete maše, oziroma kdaj imate večje slovesnosti, morda je tudi potreba povedati, da imate tudi razstave. Ja, tako je. Torej, maše so vsakodnevno 2 obvezno, zjutraj ob 7:00 do 5:00 popoldne, ob nedeljah in praznikih seveda pa imamo več maša, ne? 3 do 12:30. Pripravljamo pa seveda božično razstavo, vedno, a ne jaslic, ena ekipa je in ima že tradicijo, zdaj je že 15. razstava jaslic in pa potem velikomočne pirhe, v priliki pa so še kakšne druge razstave, likovne, potem še tudi druge prireditve, potem recimo zdaj pripravljamo eno predstavitev knjige, ki je povezana s Sveto Goro. Druga močna dejavnost tukaj, oziroma kulturna pa verska, je pa organizacija vseh teh raznih koncertov. Prav pater Simon Petek, rektor bazilike, se je zdaj zmenil tol z Novo Gorico in bo en sklop koncertov, godalnih, potem še kakšnih drugih, a ne pa vokalnih tudi, tukaj na Sveti Gori. In sploh zelo radi različne skupine prihajajo in tukaj izvajajo koncerte, tudi zaradi lepote kraja in pa akustičnosti bazilike. Kaj bi pa položenje srce našim gledalcem oddaje pot poti? Ja, ni ga lepšega, kot je biti kristjan, vesel, nadušen in Marija je res varna pot k temu. Marijina razpoložljivost za Boga, poslušno Svetemu Duhu, odprtost in Božjim navdihom, to je tisto, kar nam lahko pomaga in zdi se mi tudi, tako kot je bila izkušnja polskega naroda, da je lahko izkušnja tudi našega naroda, da kdor je Marijin, kdor Marijo s pravim srcem in pobožnostjo čestita, gotovo Boga ne zapusti. To bi nekako bilo sporočilo in pa še to, da krščanstvo ni nič zastarelo, ni nič nemoderno, ni nič nazadnjaško. Krščanstvo, ki je po Kristusu prišlo v stik z resničnim človeškim in nečloveško pridružilo Božjemu, je edina alternativa in prihodnost, tako nam kot posameznikom, kot slovenski družbe v evropskem prostoru. Zahvaljujem se vam za pogovor, misli, ki ste jih podelili z našimi gledalci in vam v življenju želimo milo Božjega blagoslova, tudi vsem vašim sobratom. Predvsem bi povabil tudi romarje, da poromajo k naši, oziroma tudi njihovi svetogorski kraljici. Poslovil pa bi se z tistim lepim krščanskim pozdravom, ki je malo že pozabljen, pa slovenski prostorom hvala Jezus in Marija. Veliko majame. In mir in dobro vsem, ki ste nas spremljali do naslednjega srečanja v vaši oddaji Pot poti. Roar!